Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli na kanalu Koroške regionalne televizije. Tako kot vsak teden smo tudi danes za vas pripravili zanimivo oddajo, kjer bomo pregledali, kaj se je v preteklem tednu dogajalo pri nas. Ostanite v naši družbi. V Pamečah pri Slovenjgradcu živi mali, 3,5 leta star deček Jakob, ki ga je življenje postavilo na težko preizkušnjo takoj ob rojstvu in mu naložilo ne eno, ampak kar več bolezni. In ker v naši državi za zdravljenje nikoli ni dovolj denarja, so se v vaški skupnosti Pameče Troblje odločili, da malemu sovaščanu pomagajo vsaj malce izboljšati njegovo zdravstveno stanje. Že nekaj mesecev zbirajo denarna sredstva, v četrtek pa pripravljajo tudi velik dobrodelni koncert. Drage gledalke, spoštovani gledalci, v naslednjem prispevku boste slišali zgodbo malega Jakoba, mojega soseda, ki nima takšne sreče, kot jo imamo mi, da bi bil tako zdrav, da bi lahko tako tekal po svetu, kot tekamo mi, in da bi počel še marsikaj drugega, kar lahko počnemo tisti, ki nas je življenje obdarilo z zdravjem. Res je, mali Jakob iz Pameč pri Slovenjgradcu, živahen sonček družine Mravljak, je v svojih 3,5 letih doživel v življenju že veliko hudega, saj njegov razvoj ne poteka tako, kot pri drugih otrocih njegove starosti. Bojuje pa se tudi s hudimi epileptičnimi napadi. Jakob pri 3 letih še vedno ne sedi sam, ne hodi, ne govori, pa da je dejansko 24 ur odvisno od mene. Moram ga hraniti jaz sama, ker on sam ne more niti žlice prijeti. Pije po slamci sicer zdaj že, toliko smo pač prišli naprej, hrano smo mogli skozi pasirati mu, no zdaj mu pač lahko že malo večje kose. Drugo pač tudi nič ne zna povedati, ko s kakve bolezni, teda pač moramo dejansko mi spremljati te stvari. Ko pač pride do epileptičnega napada, pa tudi moramo mi ukrepati z njim, da mu pač damo ponavadi se soliti, da ga pol ta napad spusti. Zdaj, trenutno so pač malo bolj poredko, prej so bili pa tudi po večkrat na dan. Tudi po 20krat časih imel na dan, ja. Vse to je seveda hudo tako za Jakoba, kot za celotno družino. Še posebej za mamo Dijano, ki je zaradi tega zelo žalostna. Družina Mravljak še kako dobro pozna poti od zdravnika do zdravnika in od bolnišnice do bolnišnice. Z upanjem, da se bo kaj obrnilo na bolje. A nič. Pred kratkim pa so se pri Jakobu pričeli kazati majhni, a vendarle znaki napredovanja v razvoju, ki so posledica posebnih terapij, na katere letošnje leto Jakoba vozijo v Slovenske Konjice. To je, bi rekel, za mene čudež. Ne? Vsaka stvar, ki se pri njemu pač zgodi, to pomeni, on se zdaj res dviguje, na žal pač počas na kolena. Bi rekel, to pomeni, da da men še večjo moč, večji zagon, v bistvu pa veliko upanje, da bo iz tega fanta nekoč vse tisto, kar pomeni, da bo lahko ali samostojno, ali s pomočjo mojih rok naredil tudi kake korakce. To je to. Pa vsem nam olajša tudi pri kopanju, pri hranjenju, pri vsem stvari nam ta otrok bi olajšal, če bi v bistvu sam stal na nogah, a ne. Žal pa vse v zdravstvu stane in to vrstnih terapij ne financira zdravstvena zavarovalnica, ampak jih morajo starši sami. In da je vse skupaj še težje, kot bi bilo sicer, je letos pomladi oče Sandi izgubil službo. Mama Dijana pa je tako ali tako doma, saj jo Jakob potrebuje 24 ur na dan. Jaz sem pripravljen delati, hoditi v službo, žal pa v svoji kategoriji težko dobim za službo. Kljub število prošenj, ki sem jih dal, se je vsaka negativna in zdaj, glede finančnega stanja, bi vsem ljudem zaprosil, če vejo za kakršnokoli službo za mene, da bi se vse tega brebena rešili, pa da bi imeli tudi za osnovne stroške, ne, to pomeni, da ne bi bili skozi odvisni od mojih staršev pa od Dijaninih staršev. 20 let imam delovne dobe, po poklicu sem pek, znam pa tudi upravljati vse druga dela. Od karkoli pride, bi rade bolje vzel, to pomeni, da bi res družini, to pomeni, omogočil drugo pot, ne. Družinski proračun pa bremeni še kredit za hišo in tako je finančna slika te družine res zelo huda. Jaz dobim zdaj 360 evrov, to je moja pomoč do januarja,
Moram pa reči, čisto tako priznam, da to gre vse za kredit, ostane mi pa nič ne. Na srečo, pravi Sandi, znajo delati in veliko pri hiši naredijo tudi sami. Brez pomoči Dijaninih in Sandijevih staršev pa nikako ne bi šlo. Kot da to še ni dovolj, pa so Sandije začele pestiti tudi številne zdravstvene težave, tako da je bil že čisto obupan in je pomislil že tudi na najhujše. Zato so se v vaški skupnosti Pameče Troblje odločili, da tej družini priskočijo na pomoč in so že spomladi pričeli z zbiranjem sredstev, ki je bilo uspešno. V četrtek, 24. septembra ob 19. uri pa v športni dvorani v Slovengradcu pripravljajo tudi velik dobrodelni koncert za Jakoba, na katerem sodelujejo številni ansambli, od Modrijanov, ansambla Spev, Roberta Gotarja do domačega Napeva in mnogih drugih. Te geste v družini Mravljak niso pričakovali in jih je zelo presenetila ter razveselila. To nam pomeni zelo veliko, se pravi, ne vem, nimam besed, res ne. To bi nam pač pomagalo, spremenilo bi življenje nam popolno. Pravim, da upam, no, da bo pač jako penkrat na svojih nogicah. Vse je toliko, da bi pač nam pomagal, pa makar ga mi za rokce peljamo nekam. Zato pa res še enkrat se bi zahvalil res vsem ljudem v Pamečah, v Slovengradcu, celi Koroški, vsaki firmi posebej, za vsak cent, ki so ga donirali za Jakoba. Res pa tudi vsaka čas Andreju, ko se res bori za tega fantka, pa še enkrat gospe Darinki, pa tudi v Slovengradcu na Rdečemu križu, ki res čude že delajo, pa da nama stojijo ob strani, res vsaka čas. Pa še enkrat hvala tudi mojim staršom, moji mami, očetu, pa Danici pa Ludviku. To je to. Možnost imamo, da pomagamo, da bo v tej družini večkrat zavladal smeh na mesto solz. Z udeležbo na dobrodelnem koncertu v četrtek 24. septembra v športni dvorani v Slovengradcu pa bomo lepe trenutke pričarali tako sebi kot malemu Jakobu iz Pameč, kateremu je življenje na pot položilo številne ovire. Z našo pomočjo jih bo premagoval lažje. Zato stopimo skupaj in mu pri tem pomagajmo. V občini Ravne so namenu predali čistilno napravo, ki je osrednji del projekta odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Meže, sklop 1, vrednega 13,5 milijona evrov. Namenu sta jo predala župan občine Ravne na Koroškem Tomaž Rožen in minister za javno upravo Boris Koprivnikar. Ob tem so izvajalci del vaški skupnosti Dobrije podarili darilni bon v vrednosti 3000 evrov. Nekoč mrtva reka Meža bo od občine Ravne dalje sedaj tekla še bolj čista, kot je to bila do sedaj. Saj je zgodba ravenske čistilne naprave, ki traja že kar preko 10 let, čeprav je potem rasla zelo hitro, dobila svoj epilog s odprtjem objekta oziroma svečanim prerezom traku, kar sta storila župan občine Ravne na Koroškem Tomaž Rožen in minister za javno upravo ter podpredsednik vlade Republike Slovenije Boris Koprivnikar. Sama izvedba je v gradbenem smislu trajala leto in pol, za kar gre vsa zahvala gradbenim izvajalcem, ki so se res izkazali. Drugače pa je sama čistilna naprava aktivnosti, da smo prišli do nje, trajala več kot 10 let, od samega umeščanja v prostor, v občinskem prostorskem načrtu, do seveda projektiranja, pridobivanja evropskih sredstev, usklajevanja, izbora izvajalcev, skratka to je trajalo vsekakor več kot 10 let. Pri sredstvih so imeli izjemno srečo, saj so bila Sloveniji dodeljena naknadno. Imeli smo na nek način tudi srečo, da je minister Židan v zadnjem vlaku razporeditve teh evropskih sredstev, ki so že bila v mehanizmu preseška, tako imenovanem over commitmentu, ko je Republika Slovenija s posebnimi vlogami dobivala dodatna sredstva iz Bruslja, dobil ta sredstva, nam jih dodelil z odločbo, ter smo podpisala tudi ustrezno pogodbo, kjer smo se zavezali, da do konca leta 2015, kar se tudi približuje, torej ta sredstva počrpamo in izgradimo vse potrebne investicije. To nam je uspelo, maja leto se investicija zaključila in od maja smo že v poskusnem obratovanju, tako da to je resnično zadnji vlak teh evropskih sredstev iz perspektive, ki se imenuje 2007-2013, čeprav smo že v letu 15, kajti obstaja pravilo, da T+2, torej 2 leti po zaključku perspektive, se lahko te operacije oziroma investicije zaključijo. Vrednost celotnega projekta odvajanje in čiščenje odpadne vode v porečju Meže sklop 1 znaša dobrih 13,5 milijonov evrov. 6,7 milijona je iz kohezijskega sklada, država je dodala 1,2 milijona, občina Ravne pa 5,6 milijonov evrov.
Razen same čistilne naprave zajema še 5 km povezovalnih kanalov, 3 zadrževalne bazene ob reki Meži, 2 črpališči za odpadne vode in cestni dostop z mostom do čistilne naprave. Na njo je priključenih 12 tisoč občank in občanov, kar predstavlja okrog 95% vseh prebivalcev naselij Ravne, Tolsti vrh in Kotlje. Ta investicija pomeni predvsem veliko naložbo v čistejše okolje. Reka Meža, ki bo soda bistveno bolj očiščena, kot je bila, je naše naravno okolje in pred časom soda smo se morali sprijazniti, da je to mrtva reka, sedaj pa je lahko nekaj let že, ampak še zlasti pa danes po te otvoritvi čistilne naprave govorimo o tem, da smo si bistveno izboljšali življenjsko okolje, ne samo na reki Meži, tudi drugih pritokih Meže, Suha, Kotulja, tako da je to dejansko daleč največja naložba naše občine v naše čistejše okolje. In kot takšna je seveda izjemno pomembna tudi z vidika države. No, z vidika države ta investicija pomeni prvič, še en delček Slovenije bo imel čistejše okolje. Drugič, mi dejansko izpolnjujemo tiste evropske regulative, ki smo se jim zavezali in pri njih tudi ne nazadnje sodelovali, ko so se oblikovale. Ima pa tudi drug pomemben pomen. Investicija je bila zgrajena z domačimi izvajalci, torej pomeni ustvarjanje nove dodane vrednosti, novega dela in ne nazadnje tudi davčnih prihodkov za državo. Tako se cel cikl zavrti. Ne nazadnje pa nazaj dobimo tudi delček tega, kar v Evropi damo. Sredstva Evrope so pogosto predstavljena kot sredstva, ki nam jih je Evropa dala. Mi se moramo vsi dobro zavedati, da sredstva evropskih skladov so sredstva, v katera prispevamo države članice. Torej je pomembno, da ta sredstva modro in smotrno porabljamo na način, ki bo čim bolj trajnostno vzdržen. Torej to so naša sredstva, ne evropska, kajti mi smo del Evrope, samo projektni način razdeljevanja teh sredstev je način dodelitve. Kar direkten pa je bil način dodelitve oziroma podaritve bona v vrednosti 3000 evrov, ki so ga vaški skupnosti Dobrije namenili izvajalci del, podjetje Slemenšek v sodelovanju z družbama GIIP in ESOT Invest, ki ga je predsedniku vaške skupnosti Miranu Mlakarju predala Polona Lačen Slemenšek iz podjetja Slemenšek. Da pa bo reka Meža res povsem čista, bosta sklopu 1 morala slediti še sklop 2 in 3, Prevalje in Črna. Ja, če želimo soda resnično čisto reko, se mora očistiti tudi gor vodno, kjer sta sosednji občini Črna ter Prevalje. Zato si želim, da bi ta projekt, ki se imenuje odvajanje in čiščenje porečja reke Meže, dobil tudi epilog oziroma nadaljevanje v sklopu Prevalje in sklopu Črna, ter da bi tako resnično v nekem roku 5 let lahko govorili o čisti reki Meži, za katero pa je velik korak naredila tudi sama industrija, kajti soda železarna Ravne oziroma ZGO Ravne že dlje časa torej nima izpustov v Mežo in pa tudi industrija zgor pod Mežiški dolini je že prej namestila te ustrezne čistilne sisteme. Sami pa bodo to največjo investicijo v občini Ravne do sedaj dopolnili še zgradnjo manjše čistilne naprave v Dobji vasi, da bodo na njo priključeni še prebivalci tega dela občine, ki na obstoječo niso. Razstava domače in umetnostne obrti Jubilejna 20. Je v Slovengradcu znova odprla vrata in to v Koroški galeriji likovnih umetnosti, kjer si boste do 11. oktobra lahko ogledali tudi izdelke razstave sodobnih inovativnih izdelkov, narejene na osnovi slovenske dediščine, ki so združeni pod naslovom Iz rok do oblike in so del številnih spremljajočih dejavnosti 20. Razstave domače in umetnostne obrti. Preživite nekaj svojega časa z vrhunskimi rokodelci in njihovimi izdelki, ter se udeležite katere izmed brezplačnih rokodelskih delavnic in prikazov obrti. Razstava bo odprta vsak dan, od 9. do 18. ure, ob sobotah in nedeljah pa od 10. do 18. ure. Vstop pa je brezplačen. Naj si torej roko podata preteklost in sedanjost za prihodnost.
V Šmartno pri Slovenjgradcu so nameno predali nov leseni vrtec, vreden 1,5 milijona evrov. Prvi tovrstni na Koroškem in tudi širše. Je vzorčni primer javno-zasebnega partnerstva Mestne občine Slovenjgradec in gozdnega gospodarstva iz Slovenjgradca. Prostor nudi 156 otrokom, vsa mesta v njem pa so že zasedena. Velik obisk na otvoritvi pa je bil dokaz za veliko zanimanje za tovrstno novost v tem okolju, polnem lesa. Takole so otroci vrtca iz Šmartna pri Slovenjgradcu na pot pospremili ne majhnega, ampak velikega škrata, kot so sami poimenovali svoj čisto nov leseni vrtec, ki so ga v petek s prerezom traku svečano predali namenu. 1,5 milijona evrov vredna investicija je rezultat javno-zasebnega partnerstva med Mestno občino Slovenjgradec in podjetjem Gozdno gospodarstvo Slovenjgradec. To je bil edini način, da smo v tem času prišli do novega objekta. Izkazalo pa se tudi, da ta način financiranja projektov ni nič slabši od normalnega, torej s posojili ali pa z normalnimi viri proračuna, kajti tukaj pač krijemo donos zasebnim vloženim sredstvom, medtem ko če najamemo kredit, pa krijemo obresti. Torej ta dva stroška sta primerljiva, po drugi strani pa ima javno-zasebno partnerstvo tudi prednosti, da se veliko tveganj pri izgradnji in pri upravljanju objekta prenese na koncesionarja. Direktor koncesionarja, torej gozdnega gospodarstva Slovenjgradec, Silvo Pritržnik, je ob otvoritvi dejal, da je ponosen tako na sam potek izgradnje vrtca, na dejstvo, da je po dolgem pregovarjanju končno ob veliki pomoči občinske svetnice Zvonke Marhat uspel tudi dogovor s hranilnico Lon, kot tudi na sam objekt, ki je nastal, in vesel, da je občina podprla gradnjo lesenega vrtca. Sveze za nas to pomeni predvsem to, da je izgrajen iz lesa, da je v tem objektu, če to preračunamo v hladovino, 20 kamionov hladovine, ki večkrat vidimo, kako se vozi po naših cestah in seveda je to en tak naš prvi projekt javno-zasebnega partnerstva, tudi prvi projekt izgradnje vrtca. Jaz nekako pa smatram, da je to ena priložnost tako za nas, kot seveda tudi za okolje, da tak primer prakse tudi se nekje uveljavlja tudi v drugih področjih, drugih lokalnih skupnostih. 8 oddelkov, ki pa jih je povsem napolnilo 156 otrok, sedaj ponuja novi vrtec v Šmartnu. Lepi, svetli prostori nudijo topel prostor za igro in razvoj mladih nadebudnežev, ki že vedo, da so dobili nekaj novega. Vrtec imamo. Iz česa je pa prejel? Iz lesa. Kako se pa ne Škrat. Sklate. Leseni škrat. Leseni škrat. Kdo ga je pa poimenoval? Otroci. A ne samo otroci. Tudi njihovi starši so navdušeni nad tem velikim lesenim škratom. Ja, jaz res mislim, da je to ena super stvar. Že samo moja hčerka je zelo všeč, sploh ta les. Prvo mi je rekla, vse je tako leseno, vse je tako svetlo. In mislim, da res so daje eno tako fajno energijo in da bojo otroci v tem vrtcu strašno uživali in se imeli najboljše. V redu, super. Zadovoljni. Bolj domače vse. So prej čakali na njega z velikim veseljem, pa mislim, da bo v redu. Še posebej pa so novega vrtca vesele vzgojiteljice, ki bodo sedaj imele veliko boljše možnosti in pogoje za delo z otroki, kot so jih imele v prejšnjem vrtcu, ki je bil nujno potreben prenove. Za vzgojno-varstveni zavod pomeni današnji dogodek res velik dogodek, to se ne zgodi vsako leto, ampak recimo na 40 let v nekem kraju, tako kot smo prej slišali že v govoru. To, da je leseni vrtec, smo še posebej ponosni, ker je vendarle to naravni material, ki je vpliva, zelo dobro vpliva tako na otroke, kot tudi na zaposlene, daje neki prijeten topov občutek v prostoru in pa seveda naravni material je tega, smo še posebej veseli.
In dejstvo, da je ta naravni material prav les, še posebej veseli poslanca v državnem zboru Ivana Škodnika, ki je strokovnjak na tem področju. Pomembno je, da se je pribil led in da so začeli sodelovati partnerji, tisti, ki imajo ideje, izvajalci in pa banke. To je bilo danes jasno slišano. Seveda je pa res, da ta priboj je uspel verjetno zato, ker so bili vsi ti sodelujoči iz iste občine, celo iz iste krajevne skupnosti. To je tista moč, to bi lahko rekel, da je bilo družinsko delo. In jaz mislim, da bo to uspelo. Je pa res, da se zdaj v lesni industriji v Sloveniji na novo snuje od zakona za gozdove, kjer se bo ponovno postavila gozdno-lesna veriga. In jaz upam, da bo takih in podobnih objektov najprej v šolstvo, kasneje pa tudi v drugih javnih objektih, javnih prostorih, da bo teh lesenih objektov vedno več. Vrtec v Šmartnu je tako postal primer dobre prakse, tako na področju gradnje iz lesa, kot na področju javno-zasebnega partnerstva. 15 let upravlja objekt koncesionar. Po 15 letih pride to na mestno občino v lasti na upravljanje. Ta čas plačujemo uporabnino. To pomeni, v teh stroških uporabnine je krita investicija, torej amortizacija objekta, donos na zasebna sredstva. Vse drugo pa so tisti variabilni stroški, ki nam v vsakem primeru pridejo na objekt, tudi če ga gradimo sami, na stroški upravljanja, ogrevanja, elektrike in vse tisto nas bremeni v vsakem primeru. Torej 170 tisoč evrov je znesek, ki ga odplačujemo za investicijo, za DDV, ki se ne plača naenkrat, ampak skozi obdobje 15 let in za obresti na vložena sredstva. V gozdnem gospodarstvu Slovenjgradec pa že snujejo načrte za naslednje objekte. Kaj neki naj bi to bilo? Ja, v mislih imamo seveda naslednje vrtce. Če pogledamo obisk na otvoritvi tega vrtca, potem je to še kako zaželjeno. Šmarški škrat pa bi najbrž tudi rad imel še kakšnega bratca. V Slovenjgradcu so v preteklem tednu razen lesenega škrata v Šmartnu namenu predali tudi novo, prepotrebno glasbeno šolo, vredno nekaj manj kot 2 milijona evrov. Na pot so jo pospremili seveda z glasbo in velikim veseljem učiteljev in učencev, ki bodo sedaj delali v takšnih prostorih, kot so si jih želeli za kvalitetno delo. Prav kvalitetno delo pa se odraža tudi na razstavi domače in umetnostne obrti 20. Za povrstjo, ki so jo na ogled postavili v Koroški galeriji likovnih umetnosti in predstavlja najvišji vrh slovenske rokodelske dejavnosti. Obe vsebini bomo obširneje predstavili v prihodnjih koroških dogodkih. Leta 2013 so občini Dravograd odprli prvi podjetniški inkubator, v prejšnjem tednu pa so vrata odprta tudi v drugega, ki pa ima, v nasprotju s prvim, ki je v podjetniški coni v Tiškem vrhu, svoje prostore v centru Dravograda v nekdanji koroški trgovini. V Dravogradu so s prostori drugega mrežnega podjetniškega inkubatorja zapolnili prostore prazne nekdanje koroške trgovine in tako mladim podjetnikom ponudili zagonske prostore po ugodnih cenah. Ta inkubator pomeni novo priložnost za mlade podjetnike iz področja Koroške, saj imajo s tem zagotovljene prostore, v katerih lahko začnejo razvijati svojo zgodbo podjetništva. Vrednost inkubatorja je 266 tisoč evrov. Od tega je 85% evropskih sredstev, 15% pa je prispevala občina Dravograd. Je pa del regijskega projekta mrežnega podjetniškega inkubatorja, ki se nahaja v 4 občinah. To je pravzaprav zadnja investicija skupnega regijskega projekta v tem obdobju 2007-2013 in s tem tudi zaokružujemo zadnja zaključna dela. Tu je bila, v Dravogradu je bila adaptacija prostorov, potem enako je bila tudi adaptacija v Slovenjgradcu in pa gradnja proizvodnih prostorov v Naravnah.
Skupna vrednost kompletnega projekta, ki že poteka od leta 2009, je skupna vrednost 7 milijonov pa pol. Zanimanje za prostore v podjetniških inkubatorjih je veliko in tudi mladi podjetniki v Dravogradu so jih zelo veseli. Ja, za nas mlade podjetnike je vsekakor to zelo dobrodošlo. Ne? Se pravi, kot mlad podjetnik si ne želiš nekih fiksnih velikih stroškov, ne? Spod za neke najeme pa te zadeve. Tako da vsekakor je kot začetna spodbuda za podjetnika je vsekakor dobro. Ne? Plus tega pa mreženje z ostalimi podjetniki, ko so v tem podjetniškem inkubatorju, to je nujno in pa seveda na tak način zelo hitro dostopno, ne? Se pravi, se kjer hitro povežeš pa. Da se začne ta mreža ne, čim prej. Za ta dravograjški inkubator smo se že prijavili. Nekako smo imeli možnost tudi, da bi v Slengracu MPIK-u je prostore že koristili, ampak glede na to, da sem dravograjčan, bi se želel tu, v domačem kraju, pač stvarjati naprej pa razvijati našo idejo. Kakšna pa je podjetniška slika v občini Dravograd? Lahko rečem, da dokaj dobro. Mi že imamo en mrežni podjetniški inkubator na lokaciji Tiškega vrha, je zapolnjen, v njem je 6 najemnikov, ki uspešno razvijajo to svoje podjetništvo, podjetniško zgodbo in verjamem, da bo tudi v tem inkubatorju tako. Tudi občina Dravograd poskuša po svojih močeh ustvarjati spodbudno okolje za dober gospodarski razvoj. Ja, mi se zelo trudimo tudi s podjetniki, čeprav občina ni tista, ki bi morala v prvi vrsti skrbeti za to, da bi imeli čim več gospodarstva in čim več obrtnikov, ampak to so naši občani, naše občanke po navadi. Pridajo pa tudi iz drugih občin, pa smo jih zelo veseli. Mi smo se lotili spodbujanja zdaj zlasti mladih podjetnikov z ustanavljanjem tako imenovanih inkubatorjev. To se sicer zelo moderno sliši, ampak to so samo lokali oziroma prostori, kjer lahko začnejo s svojo dejavnostjo in je najemnina, bom rekla, simbolična. 5 let so lahko v takih prostorih, potem pa naj bi nekako bili sposobni že ustvarjati svoje, se pravi, se preseliti na svoje lokacije, vendar pa počakajmo, bomo videli. Zdi se mi, da je ta doba 5 let izredno kratka in če hočeš ne vem kako se razviti v katerikoli smeri, zdi se mi, da rabiš malo več časa. Ta stavba nudi v zgodnji etaži še več prostora. So tudi ti prostori morda zanimivi za občino? Bolj kot pa sama vrhnje nadstropje, pa nas mikajo prostori za tem inkubatorjem, to je bivša trgovina, mislim, da so se nekaj z avtomaterialom ali še različnimi drugimi stvarmi so se ukvarjali, tudi traktorje so prodajali in podobno. Škoda, da tega več ni, ampak zdaj tega ni. Razmišljamo, da bi to odkupili in naredili potem ustrezne parkirne prostore, ki jih pa v našem ljubem trgu tudi precej manjka. Seveda stvar dogovora s stečajno upraviteljico, ker ta stavba je bila od koroških trgovin in je v rokah stečajne upraviteljice, ki domuje v Novi Gorici. Kupiti ta del po čim cenejši, čim bolj nizki ceni, gospa pa seveda se bolj drži tiste ocenjene vrednosti, ki pa je za nas zaenkrat nesprejemljiva, previsoka. Najbrž pa bo tudi ta gospa kmalu ugotovila, da je vendarle bolje imeti prodan objekt in vsaj nekaj denarja na računu, kot pa objekt, ki propada, visoko ceno na papirju, na bančnem računu pa ničlo. Čeprav mnogokrat stečajni upravitelji ne razmišljajo tako, saj sami niso med upniki, pa bi prav gotovo morali. Razstava domače in umetnostne obrti, jubilejna 20. je v Slovengradcu znova odprla vrata in to v Koroški galeriji likovnih umetnosti, kjer si boste do 11. oktobra lahko ogledali tudi izdelke razstave sodobnih inovativnih izdelkov, narejene na osnovi slovenske dediščine, ki so združeni pod naslovom Iz rok do oblike in so del številnih spremljajočih dejavnosti 20. razstave domače in umetnostne obrti.
preživite nekaj svojega časa z vrhunskimi rokodelci in njihovimi izdelki ter se udeležite katere izmed brezplačnih rokodelskih delavnic in prikazov obrti. Razstava bo odprta vsak dan, od 9. do 18. ure, ob sobotah in nedeljah pa od 10. do 18. ure. Vstop pa je brezplačen. Naj si torej roko podata preteklost in sedanjost za prihodnost. Podjetje MIG Celje se je tudi letos predstavilo na mednarodnem sejmu obrti in podjetnosti v Celju, saj se jim v podjetju zdi prisotnost na tovrstnem dogodku nujno potrebna. In tako, kot vsako leto, so tudi letos seboj prinesli odlične rešitve za prihranek energije in dobro počutje v svojem domu. MIG Celje je svoje izdelke in svetovanje na 48. mednarodnem sejmu obrti in podjetnosti v Celju, tako kot prejšnja leta, tudi letos ponujal v hali K. Predstavitev na tem sejmu se zdi ustanovitelju in direktorju MIG-a Franciju Plibršku že kar sama po sebi umevna. Celjski sejem za MIG pomeni, da se tle predstavimo kot tudi celjsko podjetje. To je največji sejem v Južni Evropi in jaz verjamem, da tle lahko kupci najdejo tisto stvar, ne samo v našem štantu, pa na drugem, in lahko med sabo primirjajo in je potem odločitev čim bolj koristna za njih. In kaj prinese takšna predstavitev na takšnem sejmu? Takšna predstavitev, bom rekel, prenese nek ugled, neko zgodovino. Mi smo že 25 let na sejmih. Ne? Če nas ne bi bilo, bi se vsi sprašvali, zakaj nismo tukaj. Predvsem pa tudi nekako, da postavimo novitete, nove stvari, ki jih delamo čez leto, predstavimo strankam in se stranke lahko pobliže soočijo in primirjajo produkte med enim in drugim. Ne? Zaradi tega predstavljajo njihovo celotno ponudbo. Letos smo v ponudbi oken PVC les in iz alu dodali še novost v naši prodajni mreži, to so zunanja alu vrata, višjega cenovnega razreda, tudi višje kakovosti, tako da smo pravzaprav zaobjeli poleg okenskih sistemov, poleg prezračevalnega sistema mikrovent, tudi zunanja vrata in tako ponujemo celoten spekter vseh rešitev za varčno zasteklitev doma. Franci Plibršek pojasni, da prav na področju energetske varčnosti mnenje, da je okno pač okno, nikakor ne drži. Z uporabo pa veliko krat ugotovimo, da v bistvu so naša okna tista, ki prenašajo do 90% prehranka energije, ampak ne v teoriji, ampak v praksi, kar pomeni, da se delajo termografije oziroma energetska skaznica 2-3 leta po končanju objekta. In takrat imamo trenutno najbolj energetsko varčne objekte v Sloveniji od hotelov, poslovnih stavb in stanovanjskih zgradb in to je tista izkaznica, ki za kupca najbolj koristi. Ne teorija, ampak praksa. In ta praksa je v MIG-u pomembna že 25 let. Saj to podjetje prav letos praznuje svojega četrt stoletja izjemno uspešnega delovanja. Po črtu sigurno piše en velik uspeh, da smo kljub teh 7-letih kriznih časih uspeli zadržati ekipo skupaj z našimi kooperanti, ki delajo za nas, monterji, nas je preko 300 in jaz mislim, da to je neka velika zgodba uspehu, da smo močni, da lahko tako močen tim razvojno od svoje razvoja, prodaje, komercijale, tehnologije, proizvodnje, montaže, nadzor montaže, servisa in vse te storitve, lahko naredimo neko močno tim in lahko nastopamo za velike projekte. Kajti namreč, če firmo razbijemo na manjše note, bomo postali tako kot drugi 20-30 ljudi, ki lahko delajo manjše projekte, nekako ne možemo velikih projektov. Za takšno ekipo pa se lahko lotevamo projekte zadnji čase, predvsem v tujini, Nemčija, Švica, Avstrija, Italija, Amerika, Kitajska, skratka, to so države, ki če delaš večje projekte, moraš imeti ekipo, ki lahko za tem stoji tudi spelje. To pa so tudi države, ki zahtevajo vedno nove izdelke, vedno nove izume in izboljšave. V MIG-u to zelo dobro vedo. Zato vsako leto na celjskem sejmu tudi predstavijo katero od svojih novosti. Letos smo predstavili tudi aluminijasta vrata z prekrivnimi podboji. To je neka noviteta, ki smo jo pripravili za celjski sejm. Ta vrata odlikuje, bom rekel, en dizajn, prekrivno krilo, skupaj zelo dobra toplotna zračenja, tam okoli 0,9 vata na kvadratni meter kelvina, tako da predvsem pa ena profesionalnost, se pravi tudi, da so možno vse novitete, ko so na tipala, na prsni
vtis in podobno hitro zapiranje in skratka en dober dizajn. Po želji kupca seveda so različne stvari in en odlične izdelek, ki ga bo oblikoval hišo še višji in višji rang, kakor sama sodi. To pa je pravzaprav značilnost vseh Mikovih izdelkov, saj dajejo izjemno velik poudarek kvaliteti. In to od prvega koraka nastanka njihovih proizvodov. V prvi vrsti so to visokokakovostni materiali. Naši dobavitelji so preverjeni, skozi pravzaprav kontrolo vršimo celo leto. Delamo res samo s tistimi dobavitelji, ki lahko zagotavlja kakovost, ki jo mi na tržišču ponujamo. To pomeni, da stojimo za kakovost, jo nudimo tudi seveda temu primerno garancijo, da se lahko ljudje vračajo k nam v primeru, da pride do poškodbe, tudi garantiramo vsa nadomestna dela v obsegu, ki ga pač z garancijo pokrivamo. V drugi vrsti je pa to poleg seveda kakovost materialov, tudi varčnost. Segajo v najvišji energetski razred varčnosti, pa seveda varnost. Varnost je ena tistih stvari, ki ljudem največ pomeni, da se v svojem domu, kjer se pravzaprav vse svoje intimi počutiš varnega, pred zunanjimi bodi si vsiljivci, bodi si pogledi, zato so seveda poleg oken, vrat, prezračevalnih sistemov v naši ponudbi tudi senčila. Senčila so tista, ki zagotavljajo tako na eni strani energetsko varčnost, zato da se prostor ne pregreva, po drugi strani so pa to tudi senčila, ki nam omogočajo samo nekake vrste zastor, da se zapremo v bistvu pred pogledi mogoče sosedov oziroma zunanjih mimoidočih. Prepričanje v Miku je, da je potrebno nekaj dobrega narediti ne le za današnje, ampak tudi za generacije, ki prihajajo za nami. Tako so razmišljali prvega četrt stoletja in tako bo prav gotovo tudi v naslednjih 25 letih. Za naslednjih 25 let Mika je predvsem moja osebna naloga čez 10 let predati firmu Novi generaciji, to je številka ena. Jaz se verjamem, da bo Mik čez 25 let, bom rekel, še večji kot je danes skupaj, predvsem, da bodo te inovacije, raziskave, ki smo delali preteklih 5-6 let, obrodile sadove, predvsem štartamo veliko na proizvodnju mikroventa, tako doma v tujini, kot po celem svetu, saj ga imamo patentiranega v 148 državah sveta. Imamo tudi veliko na zalogi tudi energijskih zadev, se pravi, da ne bi o tem razlagal vse ob svojem času, skratka inovacije in cilj mi je čim prej postaviti pod hišo svoj lastni inštitut, da bodo vse skupaj združene na eno mesto. Imamo že načrte prepravljene to, da projekti in čas, v katerem smo in naklonjenost, bom rekel, vseh bank in podobnega, verjamete, da niso prave, niso samo banke krive, predvsem okolje, ker treba tudi to prodati naprej skupaj, tako da jaz upam, da bomo v naslednjih 2-3 letih lahko postavili inštitut na 1680 kvadratnih metrih in verjamem, da bo potem zgodba in delo vseh teh ljudeh še več bolj motivirano in tudi, bom rekel, rezultati bodo še boljši. Ja, v Miku gledajo vedno daleč naprej in do sedaj se jim je to še kako obrestovalo. Pri vsem tem pa nikoli ne pozabijo na ljudi, ki jim ni dobro v življenju. Najbolj jih ganejo stiske otrok, zato so letos že desetič popeljali 100 otrok na morje in jim pomagali ustvariti kanček lepih spominov na njihove otroške dni. Vse to dela Mikovce še večje, kot so v resnici, in plemeniti njihove odlične zamisli ter izdelke. Saj so v prvi vrsti, razen da so odlični proizvajalci in gospodarstveniki, ljudje, ki ob vsem uspehu niso pozabili na svoje začetke in opazijo tudi stiske ljudi okrog sebe. Takšnih pa je v današnjem svetu zelo malo. Zato so še toliko bolj dragoceni. Da upokojenci, predvsem pa upokojenke v Črni nimajo časa, postane vsakemu tako jasno, ko pogleda izdelke ročnodelske sekcije Društva upokojencev Črna na Koroškem Alenčice. V njih je v kvačkane, pletene in šivane nitke že 35 let utkanih nešteto ur, ki pa so, kot so nam Alenčice zaupale, obogatene s prijetnim kramljanjem in druženjem. To pa je nenazadnje tudi eden izmed ciljev tovrstnih skupin. Kralj Matjaž si ob gradni gradov vsako leto izbere svojo Alenčico. V Črni pa jih je kar 15 na enem mestu, najstarejša šteje kar častitljivih 91 let, vse pa ustvarjajo čudovite izdelke in to že 35 let. Z veseljem jih pokažejo tudi širši javnosti. Zdaj je bilo recimo zatišje 5 let. Alenčice so postale starejše, mlajših ni bilo in so delale
kar so delale. Vsaka je nekaj si prinesla, delala tiste izdelke in so imele to za doma. Sedaj, ko smo pa mi malo to pomladile in smo rekle, delamo celo leto in naj se vidi, kakšni so izdelki. In izdelki so izjemno lepi ter zanimivi in kažejo tudi na to, da se iz leta v leto spreminjajo ter modernizirajo in prilagajajo času, v katerem nastajajo. Alenčice so zelo aktivni del društva upokojencev Črna na Koroškem. Ja, Alenčice pomenijo, da tudi upokojenci živimo. Sploh pa ženske, ko nimajo doma toliko dela, pridejo na sprostitev. Bil sem 16 let predsednik in sem čudno jim pomagal v sodelovanju z občino Črna. In vsako leto v začetku turističnega tedna smo imeli mi razstavo. So mi začeli naše Alenčice. Seveda se generacije menjajo. Jaz sem prav presenečen danes, da sem videl nove obraze, mlejše upokojenke, ker starejše so pa starejše. Teda jaz se v imenu društva upokojencev izredno zahvaljujem mlejšim Alenčicam, da naprej delajo to, kar so prejšnje začele. 35 let je dolga doba in krasno, da so naši prostori zasedeni. Kakšen kralj Matjaž se jim pa ni pridružil? Ne, do zdaj še ne. Alenčice zgleda, da so prestare za Matjaža. Če pa bi videl njihove izdelke, bi prav gotovo spremenil svoje mnenje in bil navdušen, tako kot je bila tudi navdušena županja občine Črna na Koroškem Romana Lesjak, ki je na Alenčice zelo ponosna. Alenčice delujejo v sklopu društva upokojencev, ki je najmnožičnejše društvo v našem kraju, ampak izredno aktivno, tako da niti slučajno ne pokažejo svojih let, pač pa delujejo na vrsto oziroma na številnih področjih, od športa do druženja, do ročnih izdelkov, tako da Alenčice z svojimi izdelki so pomemben sestavni del naše občine. Ko pogledam njihovo razstavo, se čudim njihovi spretnosti. Glede na to, da poznam vse Alenčice, tudi vem, koliko let štejejo in me res impresionira to, da kljub letom izdelujejo izredno lepe izdelke. Če pogledam v njihovo razstavo, se mi zdi, da lahko z eno besedo to izrazim čudovito. Res je čudovito, pestro in zanimivo za oko. Vidi se, da vse Alenčice to delajo z velikim veseljem. Ja, zelo rada hodim. Veliko sem delala, kaj vsem, kaj vse, kvačkala, štrikala. Kaj vam je pomenilo to druženje? Zelo veliko. Tek se nekak lahko pogovarjaš, eno pa drugo, res fajn. V redu me pomeni, rada hodim. Daj me pa že zvogu pušam, jaz. Kaj ste pa vidite? Štrikala, jaz sem kar štrikala. Kape, nogavice, to sem največ. Kako se vam je zdelo, ko se je lahko tako, ste se v Črni dobivali, pa malo poklepetale ženske med sabo? Ja, to se nam največ pomeni. Daj samo klepetam še. Delajo pa drugi. Ja, delajo drugi. A ste imeli kakega moškega kdaj v svojih vrstah? Je prišel, se vam pridružil kaj? Ne. Mi smo kar same bile. Se pravi, nobeden ni hotel biti Alenčica? Ne, nobeden ni. No, veliko, res veliko. Zdaj ne morem več. Včasem pa res veliko. Rešelje pa, ja. Kvačka vas ne veliko štrikava. Kake poloverje, norveške vzorce, za vnuke, še pa še no. Kaj je bilo to druženje za vas? Ja, veliko mi je pomenilo, res, ko doma si sam prideš pa se pogovarjaš, tako smo se vse sorte izmenjale, stare dogodke smo, kar smo doživele, smo se pripovedovali pa. Ja. A ste kaj obirale tudi? Bi rekla, no ja, to pa tam pa že malo. Ja, ja, ja. A je to? Pa že tudi, ali? Vse sorte, ja, je bilo, samo, ja. Samo, da bi se podrekli. Ne, pa nismo, kar, zmedle smo se, kar je od štirim stenam ne to stane. Kar ste vedele vi, pa nihče drug. Nihče drug, tako je. In tako je tudi prav. Lahko pa so seveda vsi izvedeli in videli, kaj so in kaj še ustvarjajo. Saj je to res prava paša za oči. In želje ob 35. rojstnem dnevu, da ostanemo še naprej, da delamo, ustvarjamo in smo rekle, v redu,
stanemo naprej, malo smo pomladile, čeprav smo res vse Abrahamovih let, ampak še vedno mlajše od ostalih. Pri Alenčicah je prisotna tudi humanitarna nota, saj vedno nekaj podarijo in tudi tokrat so podarile nekatere izmed svojih izdelkov koroškemu domu starostnikov v Črnečah. Lepa gesta ob 35. rojstnem dnevu. Razstava domače in umetnostne obrti Jubilejna 20. Je v Slovengradcu znova odprla vrata in to v Koroški galeriji likovnih umetnosti, kjer si boste do 11. oktobra lahko ogledali tudi izdelke razstave sodobnih inovativnih izdelkov, narejene na osnovi slovenske dediščine, ki so združeni pod naslovom Iz rok do oblike in so del številnih spremljajočih dejavnosti 20. razstave domače in umetnostne obrti. Preživite nekaj svojega časa z vrhunskimi rokodelci in njihovimi izdelki, ter se udeležite katere izmed brezplačnih rokodelskih delavnic in prikazov obrti. Razstava bo odprta vsak dan, od 9. do 18. ure, ob sobotah in nedeljah pa od 10. do 18. ure. Vstop pa je brezplačen. Naj si torej roko podata preteklost in sedanjost za prihodnost. Pretekli petek je obiskovalce na letni terasi hotela Dravograd pričakalo pravo kulinarično doživetje. Ob zvokih žive glasbe je namreč potekala degustacija mesnih izdelkov, mesarije Smolar ter domačega mošta s kmetije Dvornik iz Šentanela. K prijetnemu vzdušju je svoje doprineslo tudi lepo vreme in pa seveda dobra volja vseh prisotnih. Hotel Dravograd, ki je v zadnjem letu dni doživel precejšnjo prevetritev ter s tem svoj preporod, je tako ponovno pridobil na veljavi ter zaupanju gostov, predvsem domačinov. Po besedah vodje poslovne enote vsem tem času tudi potekajo obnovitvena in druga dela, ki so sicer velik finančni zalogaj, a manj od tega si Dravograd preprosto ne zasluži. Kot kaže, pa so trud in prizadevanje vodstva hotela opazili tudi domačini. Zato, ker bil Dravograd zaspan, nismo imeli kam iti na malcu, zdaj pa se imaš. Pa po ceni je pa odlično. Še kar, skoraj vsak dan si jaz tu. Kaj pravite na njihovo ponudbo? Zelo v redu, po ceni pa kvaliteta. Uh-huh. Je. Tako da bi priporočili tudi drugim gostom? Tudi drugim priporočam, naj hodijo sem. Jaz vsak dan sem tu na juhi. Poleg domačih je v hotelu Dravograd tudi vse več tujih gostov. Največ zaradi bližine meje, seveda Avstrijcev. Prav za vse pa osebje poskrbi po svojih najboljših močeh, kar se je izkazalo tudi na prijetnem in domiselnem dogodku pretekli konec tedna. Za ta dogodek smo se odločili predvsem iz tega razloga, da želimo malo popestriti dogajanje v mestu Dravograd. Želimo domačine privabiti v naš hotel, da mogoče ponovno začnemo pisati neko zgodbo o uspehu. Vsi vemo, približno poznamo preteklost tega hotela, zato se še toliko bolj trudimo, da z nekimi družabnimi dogodki v naš hotel privabimo domačine, da jim damo vedeti, da smo nova ekipa z novo zgodbo. In to je v bistvu današnji dogodek, je namen druženja z domačini, z ob pomoči teh lokalnih pridelovalcev hrane, da pridejo, da poskusijo in da se bodo z veseljem še vračali k nam. Obiskovalci, s katerimi smo se pogovarjali, so res da prišli zaradi različnih razlogov in z različnimi pričakovanji. A kot se je izkazalo, so bila bolj ali manj vsa na koncu tudi dosežena. Družba! Družba pa veselje! Kaj pričakujete od današnjega popoldneva večera? Ja, to smo pa videli. Ker pravi, da bo veselica tule. Ja, zato smo pa prišli, poglej.
samo taka veselica, kot smo včasih imeli, jih ni več. Radovednost. Ja. Veste, kaj se dogaja, kaj pričakujete? Različne degustacije. Popoldansko druženje je bilo torej zares pestro in predvsem sproščeno, prav vsi obiskovalci, ki se jih je sicer zbralo manj, kot je bilo pričakovati, pa so ob živi glasbi lahko poskusili sveže pripravljene mesne dobrote mesarije Smolar in domači mošt z kmetije Dvornik. Na ta način so organizatorji želeli poudariti pomen sodelovanja z lokalnimi dobavitelji ter njihovo vključenost v ponudbo hotela. Glejte, to je za naše potrošnike zelo pomembno. Namreč tukajšnji domačini so tisti, na katere računamo, ki so naši gosti in ki konzumirajo naše proizvode in seveda, če je to kvalitetna doma pridelana hrana, potem je tudi naša ponudba toliko kvalitetnejša in mislim, da celotno gospodarstvo v turizmu in gostinstvu teži k temu, da čim več promoviramo lastne proizvodnje in lastnega pridelka na svojem območju avtohtonega področja, kjer pravzaprav nudimo te storitve. O tem, da so lokalno pridelana živila ter njihova vključenost v gostinsko ponudbo velika prednost, je v današnjem času vse več govora. Prav tako smo potrošniki vse bolj osveščeni in tudi zahtevni, ko gre za to, kaj bomo dali na svoje krožnike. Temu pritrjuje tudi Janez Smolar, dobavitelj svežega mesa hotelu Dravograd. Absolutno, zelo pozitivno ocenjujem to sodelovanje. Ta globalizacija, ki je prisotna pri nas v Sloveniji, ko smo pristopili v to Evropsko unijo, moram reči, da so nekateri, rekel naši prejšnji kupci kot gostinci, na nek način nas, lokalne mesarje, izločili. Posegajo predvsem po tuji robi, po, bi rekel, manj kvalitetni robi, kajti v zadnjem času veliko govorimo o dobri surovini, o dobri hrani iz domačih trgov. Dopade se mi to, da je ta hotel spoznal. Kratka veriga je zelo pozitivna za samo kulinariko in tudi v končni fazi, ko je dobi gost na krožnik, vidi, da je to razlika od tistega uvoženega mesa, ki ga dobimo časi tudi ne vemo od koga. Tu pa je poreklo znano in tudi rejci znani. Teda bi rekel, zelo pozitivno ocenjujem to sodelovanje. V hotelu Dravograd se je, kot kaže, zares pričela pisati nova, drugačna zgodba, za katero verjamemo, da bo tudi uspešna. S profesionalnim pristopom, voljo in svežimi idejami pač marsikaj na videz nemogočega postane mogoče. Podpora in vključenost lokalne skupnosti pa naj gre za goste, poslovne partnerje ali zgolj someščane, pa k vsemu naštetemu doda še tisto dodano vrednost, za katero se nemalokrat izkaže, da je bila celo ključnega pomena. Slovenjgraška tržnica je praznovala svojo prvo obletnico delovanja. Pestro in zanimivo dogajanje so združili še s praznovanjem vaških skupnosti mestne občine Slovenjgradec in nastalo je prijetno sobotno dopoldne, ki je v mestu privabilo veliko število ljudi. In to je dokaz, da se občanke in občani radi družijo in poveselijo, le vzrok morajo imeti. In tokrat so ga imeli. Eno leto je v Slovenjgradcu organizirana tržnica, ki iz tedna v teden pridobiva na veljavi in je vedno bolj priljubljena ter prepoznavna med ljudmi. Ideja je bila pa taka, da smo po koncu občinskega praznika z somišljeniki, to je bil predvsem zavod Slokva, ekološko društvo, sklenili, da začnemo z poskusnim delovanjem tržnice. Ker pa seveda pri nas vedno tek, da ko hočeš nekaj narediti, se takoj pojavijo stroški, komunala, zavodi, ki ne delajo tega volontersko, smo preko zavoda Slokva, ki je socialno podjetje, uspeli naj tako rešitev, da pridemo z minimalnimi stroški pri organiziranju delovanja tržnice skozi. Zavod Slokva je torej organiziral vsako soboto delovanje na tržnici, organiziral je stojnice, nastope kmetij in pa tudi neko spremljajoče dogajanje. Obisk med letom ni bil ne vem kakšen, ampak vidi se danes po enem letu nagrada za to delo, lepo vreme in res dober obisk, zadovoljstvo vseh. Jaz mislim, da to samo ena istočnica, da bo naslednje leto tule cel trg poln stojnic, več tisoč ljudi in da bo tržnica potem tudi med letom vedno bolj obiskana.
Prvi rojstni dan so res obeležili v znamenju velike gneče in seveda so bili organizatorji, posebej Zavod Slokva, zelo zadovoljni. Z današnjim obiskom kmečke tržnice smo zelo zadovoljni, vreme nam je zelo naklonjeno in smo prav res veseli in upamo, da bo tudi v prihodnje obisk še večji. No. Kaj pa s prvim letom delovanja tržnice? Ja, moremo reči, da v enem letu se je obisk tržnice močno povečal. Se mi zdi, da občani so sprejeli delovanje tržnice in vejo, da tudi deluje. In če dalje več imamo kmetov, ki tudi sodelujejo, prodajajo, tako da upamo, da še se povečano. To pa je tudi eden izmed načinov, kako oživiti mestno jedro Slovenjgradca in mu vdahniti življenje. To je predvsem način, kako v mestno jedro privabiti čim več obiskovalcev, čim več kupcev, da ohranimo te lokale, ki delujejo in živijo v mestu. Seveda pa je najbolj pomembno to, da prebivalce in občane Slovenjgradca navadimo na lokalno pridelano hrano, na lokalne sestavine in s tem omogočimo, da bodo ti proizvajalci, ki delujejo v naši občini, lahko čim več izdelkov prodajali tudi doma. Zaradi tega smo to prireditev združili tudi s predstavitvijo vaških in četrtnih skupnosti, ki vedno pripravijo zelo zanimive proizvode za stojnice in tudi tam ljudje lahko dobijo kar dosti idej, kje se lahko oskrbijo za lokalnimi proizvodi. In res so bile stojnice polne domačih dobrot in izdelkov, ki so jih naredile pridne roke. Ponekod pa so nas enostavno povabili, da jih obiščemo. Skratka, ponudba je bila zelo pestra in raznolika. Predvsem so se nam pridružili turistični ponudniki, vsi tisti, ki nudijo svoje domače proizvode ali pa vodenje po selah. Predvsem pa bi dali tudi noto na našega Saverja Meška, zaradi katerega smo zaslužni, da se tudi pri nas turizem lahko odvija. Taka druženja so zelo dobrodošla, malo se lahko predstavimo, pokažemo, s čim se ukvarjamo, tako da zelo pozitivno. Danes lahko na naši stojnici pogledate knjige, CD-je o samem Šmartnu, drugače pa ponujamo nekaj za prigrizniti. Ljudje po teh naših zaselskih v različnih vaških skupnosti, bom rekel, so zelo znajdljivi, so zelo ustvarjalni in prav je, da imajo na teh stojnicah priložnost, da pokažejo svoje znanje, svoje izdelke, svoje produkte, tako da je ta ideja vsekakor zelo, zelo dobrodošla. In tudi udeležba na stojnici je vsako leto zadovoljiva, vedno se vidi kaj novega. Vsako leto poskrbite prav na vaši stojnici za izjemne kulinarične užitke. Ja, to pač je nekje tradicija naše vaške skupnosti. Bom rekel, da je zato tudi kar precej obiskana. Pač tu se tudi te turistične kmetije, ki jih imamo na našem področju, kar nekaj takih poznanih, to sta Klevšin, pa Lešnik, pa tudi Rotovnik. Potem se predstavijo tudi za svojimi kulinaričnimi izdelki, svojimi dobrotami. Tako da se najde veliko dobrih in okusnih stvari, sigurno da. Letos se predstavljamo čebelarstvo Elbert, ko imamo domače bele in to je za naš kraj nekaj, da lahko predstavimo tudi naš kraj in vse skupaj, da se vidi, kje smo. In zakaj bi nekdo obiskal vaš kraj? Ja, to je lepa hribovski kraj, razgledo na celo Šaleško dolino, Šoštan, Velenje. Edino, kar je bolj malo asfaltiranih cest imamo, drugače pa vreda. Ja, mi smo se predstavili, tule vidite, tule je naš umetnik slikar Eduard Pogorevc. Potem naša gledališka skupina je kuhala golaž, ker smo zadnjič na golažjadi naši domači bili zmagovalci, so nas pa določili, smo mogli še sem jeti kuhati. Tamle so se predstavljajo te krenclavke, ko krasijo cerko recimo za lepe nedelje pa za tako. No, to je v glavnem, pa te domače jedi kruh pa take stvari, pač bolj take domače zadeve. Razen tega pa smo videli, da so nekateri kar na licu mesta stiskali sadjevec. Po koroško bi rekli, da so prešali mošt. Nekateri so izdelovali skodle, koroško šitle, našli smo tudi pasje piškotke slovenjgraškega podjetja Veseli repki, lahko pa smo tudi preizkusili, kako bi nas rešili, če bi se poškodovali. Ali pa bi morda ostali kje v gorah.
Pač pelala sem se, pa noga me je malo bolela. Aha. In kako je bilo, ko si se peljala? Fajn. Ja. A so obvladali stvar? Ja. So te v redu rešili? Ja. Sem polno sem, mogli so me ful veliko zahaklat. Res? Ja. Zakaj pa misliš, da? Zaradi varnosti, da se ne bi še bolj poškodovala. Točno tako. Da pa je bilo vse skupaj še bolj zanimivo, je poskrbelo pestro glasbeno dogajanje na odru, na katerem so se zvrstili glasbeniki različnih glasbenih zvrsti. Skratka, slovenjgraška tržnica je svoje prvo leto delovanja obeležila zelo pestro, glasno in živahno, tako kot se pač za tržnico spodobi. Vsi pa si želijo, da bi bilo tako živahnih tržnih dni čim več. Drage gledalke in gledalci, s tem prispevkom smo zaključili pregled koroških dogodkov tega tedna. Vabim pa vas, da ostanete na kanalu Koroške televizije še naprej, koroške dogodke, pa seveda spremljate tudi prihodnič ob istem času. Ves teden bo naša ekipa pridno zbirala reportaže z celotne Koroške in okolice, da boste izvedeli prvi, kaj se je med tem dogajalo pri nas. Se vidimo, do takrat pa nasvidenje. Razstava domače in umetnostne obrti jubilejna 20. Je v Slovenjgradcu znova odprla vrata in to v Koroški galeriji likovnih umetnosti, kjer si boste do 11. oktobra lahko ogledali tudi izdelke razstave sodobnih inovativnih izdelkov, narejene na osnovi slovenske dediščine, ki so združeni pod naslovom Iz rok do oblike in so del številnih spremljajočih dejavnosti 20. Razstave domače in umetnostne obrti. Preživite nekaj svojega časa z vrhunskimi rokodelci in njihovimi izdelki ter se udeležite katere izmed brezplačnih rokodelskih delavnic in prikazov obrti. Razstava bo odprta vsak dan od 9. do 18. ure, ob sobotah in nedeljah pa od 10. do 18. ure. Vstop pa je brezplačen. Naj si torej roko podata preteklost in sedanjost za prihodnost.